Živijo, lepo zdrav, Erneč Kvin tukaj iz prošnja.si. Dobrodošli vsi tisti, ki trenutno iščete zaposlitev ali pa razmišljate o menjavi karijere ali pa mogoče o tem, da bi zamenjali zaposlitev. Zato verjetno tudi gledate ta video, ne? Oziroma poslušate moj podcast. Zdaj pa, v bistvu danes sem želel govoriti o dveh najpomembnejših veščinah, ki lahko vsakemu iskalcu zaposlitve ali pa pravzaprav vsaki osebi pomagajo pri napredovanju v njegovi karieri. Te dve veščine so pomagale tudi meni. Danes vam bom razložil v bistvu zgodbo, kako sem do tega prišel, kako sem to v bistvu najprej ugotovil oziroma preizkusil v praksi in kakšni so bili rezultati. Zdaj pa za vse tiste, ki bi želeli bolj specifične nasvete, konkretno za vaš profil, za vašo trenutno situacijo, pejte na prošnja.si, izpolnite kratek karierni kviz, da dobite vam prilagojeno poročilo. V glavnem, hotel sem povedati to, ne, da dve veščini, ki so mi najbolj pomagale, so bile, in sicer številka ena, sposobnost pisanja učinkovitih tekstov z namenom pač prepričevanja. Ne. In druga veščina, ki mi je najbolj pomagala, je pa bila v bistvu, rečemo temu, socialna psihologija, temu se danes reče psihologija obnašanja, v glavnem psihologija, pravzaprav psihologija prepričevanja, kako, zakaj ljudje na določene stvari odreagiramo, na kaj odreagiramo, kako lahko to uporabimo za prepričevanje, za doseganje svojih ciljev, seveda z pozitivnim namenom. Ne. V glavnem, te dve stvari grejo tudi ena z drugim, ne, ena z drugo. Se pravi, kar vam zelo priporočam, je, da en del vašega časa vsekakor namenite temu, se pravi, izboljševanju teh dveh veščin, se pravi, učinkovitosti pisanja in pa psihologije prepričevanja. Upam, da tudi s temi svojimi, bom rekel, epizodami se trudim prispevati k temu, da bi z vami delil to svoje znanje in vam pomagal izboljšati te dve veščine, ki vam bodo prišle zelo, zelo prav, ne samo pri iskanju zaposlitve, ampak na splošno v življenju. Ne. Sej prepričujemo tudi, ne vem, ženo doma, da gremo, kam bi šli na dopust, ne, pa otroke in tako naprej. V glavnem, zelo, zelo dve pomembni veščini za življenje nasploh. Ne. Tako da, moja zgodba o tem gre pa tako približno, ne. Jaz sem prvič to zadevo se učil, naučil, ne v šoli, ne. V šoli sem se naučil recimo neke osnove, ne, se pravi osnove pisanja, seveda pa osnove neke psihologije, socialne psihologije, enkrat v srednji šoli, ne. Ampak prvič sem pa res se to zadevo, bom rekel, poglobil oziroma jo preizkusil v praksi, ne, da sem jo preizkusil v praksi, je bilo pa po enem seminarju, ki sem ga, meni se zdi, če se bom prav spomnil, na lastno željo, ne, obiskal leta 2001, če se dobro spomnim, ne, in je bil točno na to temo, na temo pisanja in, bom rekel, vplivanja psihologije, kako s pisno komunikacijo in pa tudi, bom rekel, verbalno ali pa ustno komunikacijo ljudi prepričaš v to, da naredijo, kar ti želiš. Ne. To je imel en gospod, Randy Gage, ne, ki je zelo znan, se pravi, tržnik, pisec in tako naprej. V glavnem, on je imel to predavanje, oziroma bila je bolj delavnica in dejansko sem se v par urah naučil ogromno stvari v kratkem času, kar se prej nisem nikoli v vseh letih šolanja,
pa sem se kar dolgo šolil. Tako da, ampak kar je bilo zanimivo, je, da sem te metode, se pravi točno to, kar tudi vas učim, potem preizkusil v praksi na način, da sem pač upošteval te nasvete, pravila pisanja, kako pisati in tako naprej. In to takoj preizkusil v službi, kjer sem takrat bil trenutno zaposlen, zato, da sem pripravil en dopis, eno ponudbo, ki sem jo poslal podjetjem. V bistvu se je šlo za to, da sem probil iztržati te, bom rekel, sindikalne, kako bi rekel, te zabave, prednovoletno zabavo, ki jo imajo podjetja ponavadi pred koncem leta. Ne. In v glavnem napisal sem tak dopis, bil je čisto totalno nekonvencionalen, se pravi totalno drugačno, not sem pisal, opisoval zgodbico in tako, kaj se bo zgodilo, kaj lahko pričakuje, da se bo zgodilo. In pač uporabil vse te prijeme in trike, prepričevanja, ne, in kaj se je zgodilo, ne, to se je poslalo potem po navadni pošti, ne, in ko sem prišel nazaj, ne vem, mislim, da je bilo že naslednji dan, sem prišel nazaj, me je na vratih ustavil direktor in je rekel, ja, to pa non-stop kličejo, imamo že full rezervacija, v bistvu skoraj že nimamo več prostora, da bi oddali v restauraciji, ne, za te novoletne zabave, ne. Jer, kaj si pa ti to napisal, kaj si ti to poslal, ne. No, v glavnem, to je bila moja taka prva izkušnja, ko sem to preizkusil v praksi in potem od tega trenutka dalje je bilo vse drugače. Ne. Kasneje sem seveda to izkoristil tudi zato, da sem se boljše prodal v drugo, boljšo službo in tako naprej. Iz tega tudi naredil pol posel. Ampak v glavnem te dve veščine so bile za mojo kariero in mislim, da za vsako kariero so izjemno pomembne. Tako da, kar vam priporočam danes je, da v bistvu se na teh dveh področjih, če se le da, izboljšujete non-stop, ne. Ne rabite zdaj temu posvetiti, ne vem, ogromno časa, ne, lahko pač posvetite, ne vem, 10 minut na dan ali pa pol urce mogoče, ne vem, ali pa na teden si vzamete malo več časa, recimo eno urco, in kakšne te stvari študirate, zelo vam priporočam, če še niste prebrali knjigo Vplivanje, mislim, da je prevod slovenski, obstaja zdaj tudi od Roberta Cialdinija. Mislim, da imam knjigo tudi, bi mogel imeti tle nekje blizu, ampak ne vem, očitno sem jo nekam založil. V glavnem, Vplivanje, psihologija prepričevanja, mislim, da je tako naslov. Čakajte, bom še malo pobrsku, ne. No, nisem, to se pa nisem dobro pripravil, ne, sem zdaj dobil idejo, v glavnem zato, ampak ja, v glavnem preberte si to knjigo, zdaj je tudi v slovenščini, potem ima pa še eno, drugo knjigo, ki ima malo novejši datum, ta je že precej stara, ampak gre za klasiko, to morate prebrati, ker je odlična, ne, praktična, zelo enostavno napisana, ne gre za neko suhoparno knjigo, ne, veliko primerov in tako naprej, in pa Predpričevanje, mislim, da je prevod Persuasion, je pa originalna slov, ne, je pa druga knjiga, tako da, če boste te dve knjige prebrali, boste že, ne vem, pred 99% drugimi iskalci zaposlitve ali pa vašimi protikandidati, ker boste imeli ogromno, ogromno znanja, ki ga lahko tudi takoj sprobate v praksi, ne. Tako je, to bi bilo to za danes. V glavnem, če želite bolj podrobne nasvete v zvezi z vsemi temi zadevami, pejte na prošnja.si, izpolnite kratek karierni kviz, da dobite brezplačno poročilo z napotki, kako iskati službo v vaši situaciji, z oceno, kako stojite napram vašim protikandidatom in tako dalje. Ne. Tako je, to je to za danes in imejte se lepo in srečno.